Dotaknila sta se več področij, od stricev v ozadju do žice na Kolpi, beguncev in arbitražnega sporazuma, katerega boter je Evropska unija, zato se sedaj pri njegovi uveljavitvi ne more umakniti, meni Kučan, ki je kritičen do politike Evropske unije. Največji problem, ko ga jaz vidim, je to, da se je pravzaprav odtujila od svojega vrednotnega temelja. Beseda je tekla tudi o bližajočih se volitvah in nastajanju vedno novih političnih strank v Sloveniji. Nove stranke so kritika starih strank. Ne? Ni problem, da nastajajo. Problem je, da hitro postanejo stare stranke, ker delajo na enak način, ne? Z enakimi metodami, z enako odtojenostjo od ljudi, čeprav obljubljajo drugačno politiko. Drugačno politiko potrebujemo tudi na področju regionalnega razvoja. Slovenija regionalne politike in politike regionalnega razvoja nima. Skrajni čas je, da se politika centralizacije spremeni, saj se Slovenija sooča z vedno večjimi socialnimi in regionalnimi razlikami. Robne pokrajine, kot je Bela krajina, so predvsem z infrastrukturnega vidika pozabljene, je prepričan dr. Dušan Plut, nekdanji član predsedstva Republike Slovenije. In mislim, da je skrajni čas, da vse slovenske regije, vključno z Belo krajino, dobijo svojega političnega predstavnika v slovenskem parlamentu. Ukiniti je treba državni svet in uvesti zbor regij, ki bi bil enakopraven državnemu zboru, meni Plut. Samo to pomeni, da se bo na političnem področju slišal tudi glas iz robnih slovenskih pokrajin. Vsekakor je država dolžna poskrbeti za infrastrukturo. V belokranjskem primeru tretjo razvojno os pred orom pod Gorjanci, pravi Kučan in dodaja. Potem pa, ko je to urejeno, seveda ostane samo iniciativnost, pobude, projekti, pamet, bi rekel, posameznih regij, ker tega pa na mestu njih država ne more narediti. Čas, v katerem živimo, zahteva, da se aktivirajo domači viri. Zato je nujno, da Bela krajina stopi skupaj, da se združijo njeni regionalni potenciali, občine pa bolj povežejo, dodaja Plut.